Slovenija v okviru partnerstva projekta Retrace, ki se izvaja v okviru programa Interreg Europe, je edina, ki v njem sodeluje z nacionalnim organom. Zato na službi vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko mislimo, da nam bo lahko ta projekt in izkušnje, ki bomo pridobili v okviru izvajanja tega projekta, lahko bistveno pripomoglo k temu in se bomo trudili, da bomo izsledke in dognanja spravili v izvajanje tega operativnega programa v naslednjem obdobju. Krožno gospodarstvo izhaja iz poznanja, da je linearni gospodarski model preživet, in da na planetu s končnimi viri neskončna raba surovin ni mogoča. Na naši službi smo se tega dobro zavedali že ob pripravi strategije pametne specializacije, v kateri je krožno identificirano kot eno od prednostnih področij. Sodelovanjem v projektu Retrace in partnerji iz Italije, Španije, Francije in Romunije in pa tudi z izmenjavo dobrih praks, pa si želimo pridobiti podrobnejši uvid v to, kako lahko sistemskim načinom razmišljanja oblikujemo učinkovite razvojne rešitve in jih tudi aplicirati na oblikovanje konkretnih ukrepov. Pri sistemskem oblikovanju je ključno pač izpostaviti, da se res da v družbi prepoznava najkompleksnejše probleme, s katerimi se kot družba soočamo, ampak postavlja noter še dva kriterija. In ta dva kriterija sta, da v središče razumevanja, kako rešujemo te probleme ali pa se želimo z njimi spopasti, je, da prepoznavamo uporabnike. Hkrati pa seveda s tem, takoj ko začnemo govoriti o skupnosti, je izredno ključen pomen, da govorimo tudi o trajnosti. To se pravi o razumevanju do okolja, v katerem se obivamo, s tem ni mišljeno samo človek. Kot antropocen bitelj, v katerega se vse vrti, ampak enostavno res narava, del katere smo kot ljudje in kako pač to naravo sobivamo in kako pravzaprav omogočiti s pomočjo sistemskega oblikovanja, da bomo sobivali tudi v prihodnje. Služba vlade Republike Slovenije za razvoj in evropsko kohezijsko politiko je 4. in 5. maja 2017 v Ljubljani gostila partnerje projekta Retrace. Izmenjava dobrih praks med partnerskimi regijami je ena glavnih aktivnosti projekta Retrace, katerega cilj je spodbujanje uporabe sistemskega oblikovanja kot metode, ki regionalnim in lokalnim politikam omogoča lažji prehod v krožno gospodarstvo. V sodelovanju z vodilnim partnerjem projekta Politehnično univerzo iz Torina je bilo skrbno izbranih 8 projektov, ki predstavljajo slovenske primere dobrih praks. Slovenija je z lesom bogata država, saj gozdovi pokrivajo 60% ozemlja države, a vendarle je dodana vrednost sektorja nizka. Les iglavcev je v večini primerov uvožen iz Sibirije, površina večine trenutno ograjenih oken pa je največkrat obdelana s sintetičnimi premazi. Osredotočenost razvoja v inovativne sisteme obdelave lesa lahko izboljša trajnost in hidrofobnost lesenih izdelkov. Plod inovativnih postopkov obdelave lesa v kombinaciji z uporabo domačega lesa je visoko učinkovito leseno okno iz termično modificirane smrekovine z voskom na naravni osnovi. Razširjena uporaba slovenskega lesa in plasiranje 3 novih izdelkov na trg, to je lesena okna Winterwax, Silva Cera, vosek in Silva Pro, fasadni elementi, so glavni rezultati projekta, ki so pripomogli k zmanjšanju skupnih izpustov emisij ogljikovega dioksida. Energetska učinkovitost, ki temelji na uporabi različnih materialov, je gonilna sila, ki vodi prehod v krožno, nizkooglično gospodarstvo. Glavna težava, s katero se danes sooča elektronska industrija, so standardi oskrbovalnih verig, uporaba konfliktnih in redkih materialov ter porast e-odpadkov. Z uporabo novega poslovnega modela, ki vključuje tudi zeleno javno naročanje, je podjetje Iskra Emeko pričelo izvajati tudi izobraževalne dejavnosti in ozaveščati o pomenu teh okoljskih vprašanj. Proizvodnja električnih števcev brez uporabe konfliktnih in redkih materialov temelji na implementaciji transparentnosti vrednostnih verig. Končni učinek projekta je pogodba, sklenjena med podjetjem Iskra Emeko in 4 nizozemskimi elektrodistribucijskimi podjetji za 2,5 milijona pravičnih števcev, prispevek k povečanju transparentnosti oskrbovalnih verig in 36% znižanje ogljičnega odtisa v zadnjih 2 letih. Nekontroliran razrast tujerodne vrste japonski dresnik je v Sloveniji postala izrazit problem, saj ogroža lokalno biotsko raznovrstnost.
Zahvaljujoč njeni sestavi je bila rastlina prepoznana kot alternativni vir celuloze in celuloznih izdelkov v procesu izdelave papirja na polindustrijski ravni. V akciji nabiranja japonskega dresnika je bilo udeleženih več prostovoljcev iz lokalne skupnosti. Pilotna izdelava 400 kg papirja, obujanje ročne izdelave papirja, oblikovanje unikatnih izdelkov in ozaveščanje lokalne skupnosti o možnih načinih uporabe rastline v vsakdanjem življenju so preko delavnic in priročnika rezultati projekta. Rastlina je zanimiva tudi za nadaljne raziskave na področju medicine in v industriji barvil. V času gospodarske krize je slovenska lesna industrija doživela hud udarec, zato je morala celotno vrednostno verigo prevrednotiti ter upeljati koncept raziskav in inovacij za ustvarjanje višje dodane vrednosti. Da bi spodbudili okrevanje, so razvili mednarodni živi laboratorij za ocenjevanje in validiranje koncepta novega raziskovalnega inštituta, ki se osredotoča na obnovljive materiale. S tem ima industrija stalno podporo tudi pri odprtem inoviranju in sodelovanju z javnim sektorjem. Projekt je združil tako raziskave kot inovacije, živi laboratorij pa je postal na uporabnika osredotočena organizacija, ki spodbuja kulturo odprtih inovacij s ciljem vsesplošne izboljšane konkurenčnosti lesne industrije. Novi raziskovalni center InnoRenew, center odličnosti, je začel delovati aprila 2017 in ponuja storitve članom slovenske in mednarodne lesne industrije. Uporaba vlaken v tekstilnem sektorju raste, po raziskavah pa naj bi do leta 2020 dosegla kar 6,4 milijona ton. Vse to povzroča izjemen okoljski odtis zaradi dolgotrajne razgradnje vlaken in uporabe fosilnih virov. Za znižanje negativnega okoljskega vpliva se je podjetje Aquafil Slo odločilo sintetične odpadke reciklirati v visokokakovostne osnovne surovine za proizvodnjo fine najlonske preje. Rezultat projekta je uporaba pred in po potrošniških odpadkov za sekundarne surovine. Končni proizvod, preja Ekonil, se lahko regenerira neskončno velikokrat, ne da bi pri tem prišlo do izgube kakovosti. Podjetje Aquafil Slo zmanjšuje vplive na okolje tudi z uporabo 100% certificirane zelene električne energije, odvečno toplotno energijo pa posreduje v bližnji vodni park Atlantis, kjer se izkorišča za ogrevanje. Količina proizvedenih odpadkov se nenehno povečuje. V Evropski uniji na leto nastane kar 2,6 milijard ton odpadkov, kar znaša več kot 449 kg na osebo. Skupaj z nizko osveščenostjo o ponovni uporabi odpadnih izdelkov in rastočim številom skupin prebivalstva, ki so težje zaposljive, se je porodila enkratna ideja. S pomočjo predelave na videz neuporabnih odpadkov je cilj 9 centrov ponovne uporabe pripraviti še uporabne izdelke za vnovično prodajo v obliki izdelkov iz druge roke. Centri so prava pot k optimalni rabi materialov ter ustvarjanju vrednosti iz odpadkov. Končni rezultat same iniciative je na novo ustvarjenih 40 delovnih mest za težko zaposljive kategorije oseb ter zmanjševanje količin odpadkov in predelava zavrženih predmetov v uporabne izdelke. Vse te dejavnosti spodbujajo k manjši proizvodnji odpadkov ter odpirajo možnost za ponovno uporabo starih, zavrženih izdelkov. Količina zavrženih plastenk se vsako leto povečuje. Te plastenke bi lahko s postopkom recikliranja uporabili kot industrijski material prihodnosti za oblikovalske izdelke, ki so trenutno dragi in vse prevečkrat temelijo na netrajnostnih vzorcih. Ponovni razmislek je privedel do izdelave enostavnega stola Nikoles. Izdelanje iz 60% recikliranih plastenk in 40% netkanih tekstilnih materialov, oblikovan pa je tako, da se enostavno razstavi. Stol Nikoles je edinstven ekološki in inovativni proizvod, čigar dizajn omogoča manjšo embalažo za kar najbolj optimalen prevoz k končnemu uporabniku. Z uporabo odpadnih materialov stol prispeva k zmanjšanju emisij ogljikovega dioksida in kupce ozavešča o okoljevarstvenih vprašanjih.
Snovna produktivnost v Sloveniji ostaja pod povprečjem Evropske unije. Namen projekta je spodbuditi raziskovalno-razvojno inovacijsko sodelovanje med samostojnimi deležniki, z drugimi besedami povezati slovensko gospodarstvo, izobraževalno-raziskovalne institucije, nevladne organizacije in zainteresirane deležnike v nove verige vrednosti na področju krožnega gospodarstva ob sodelovanju države. V okviru projekta je bila vzpostavljena platforma za koncentriranje razvojnih naložb, 5 novih verig vrednosti z ekonomsko vzdržnega zapiranja snovnih zank, kar bo prispevalo k napredku na področju prehoda v krožno gospodarstvo.